pewny. Nie skończę z tego, znajdę, bo mam matkę, można nie poznać. Trzeba pobolił do końca. Pomagali do Strasbura, da se malo vidi kako se država briga za človekove pravice, da vlastnega delničarja, ki je pomagal državi nekoč v peharju za več kot 3/4 svojega deleža. Industrija jekla je prodana ruskemu koncernu Koks. Od prodaje bi morali iztržiti več. Opozicija ocenjuje, da tudi do 200 milijonov evrov več. Oškodovani ne bi bili mali delničarji, hočejo spremembe, hočejo nov zakon, ki bi to omogočil. Privatizacijo za nazaj je seveda ne samo neustavno, pa tudi nemogoče zadeve rešiti. Točno vedete, da se nekaj časa Jutri bo o prodaji industrije jekla na poslansko vprašanje odgovarjal predsednik vlade. Pričakujem, da mi bo predsednik vlade pojasnil okoliščine prodaje in da se bo zavzel za to, da se pogodba glede prodaje javno objavi in upravi vsakršna senca dvoma. Če ne bo tako, se bo z okoliščinami privatizacije slovenske industrije jekla ukvarjala preiskovalna komisija.